Dober dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja. Sobota, 29. januarja in dopoldne pride luna v znamenje kozoroga, kar bo rahlo ohladilo čustva, lahko pa tudi vreme. Usmerjeni boste v rezultate in želeli urediti čisto konkretne stvari. Pazljivo z besedami, pa tudi pazljivo na cesti, saj sta povezana Pluton in retrogradni Merkur, kar vam lahko povzroči zmedo in na plano spravi karmične težke energije, da se ponovijo težave iz preteklosti. Zato, če ni potrebe, ne potujte, prav tako se ne aktivirajte v daljše debate o čemerkoli. Najboljši rezultat boste imeli z meditacijo, sprostitvijo in razmišljanjem o lastnem življenju in vsem, kar bi radi temeljito in dramatično spremenili. Najmočnejši vpliv boste čutili dvojčki, device, škorpioni in kozorogi. Pa srečno!